povežimo v tej uri svoje srca, v skupni molitvi prosimo za blagoslov naše domovine. Prosimo nebeškega očeta, da bi znali vedno znova odkrivati, kaj je pravo skupno dobro in kaj lahko vsak od nas naredi, da bo življenje v naši domovini lepše. Božja ljubezen nam je dana. Tudi ljubezen staršev je darilo, ki ga otrok prejme. Ljubezen spoznamo preko drugih. Je dar, ki nam ga je nekdo podaril. Je odkritje, do katerega pridemo, ker smo ljubljeni. V sebi nosimo gene svojih staršev in vseh drugih prednikov. V najglobji resničnosti smo odvisni od tebe, stvarnik. Naši starši so bili le posredniki življenja. Smo zato, ker nas ljubiš. Smo zato, ker si nas ti poklical v bivanje. Smo zato, ker nas ti ustvarjaš po svoji podobi. Nismo ljubili prvi. Bili smo napolnjeni z ljubeznijo staršev. Brez te ljubezni ne bi spoznali, kaj je ljubezen. Bili bi najbolj bedni in pomilovanja vredni ujetniki potrebe po ljubezni, ker ne bi vedeli, kaj ljubezen sploh je. Hrepeneli bi po ljubezni, a ne bi vedeli, po čem hrepenimo. Tvoja beseda, Jezus, nam razodeva, da je v nas tvoja ljubezen. Starši, učitelji, delavci v tovarnah, podjetniki, kmetje, trgovci, umetniki, duhovniki, politiki. Vsi smo povabljeni, da postanemo nosilci tvoje ljubezni. Le ljubezen. Tudi materialne stvari so nam dane. Tal, na katerih stojimo, si nismo dali sami. Zemlja, osončje, galaksija, vesolje, v katerem se nahajamo, niso delo naših rok. Voda, zrak, gozdovi, zemlja, morje. Vse to je že obstajalo, preden so nastale države, borze, trgi in multinacionalke. Naravne materialne dobrine pripadajo vsem.
Skupne dobrine so tudi jeziki, v katerih se med seboj sporazumevamo, zdravje posameznikov, naši geni, mir in tišina, umetnost, znanost, molitev. Brez naravne in kulturne dediščine tudi podjetja in trgovine ne bi mogli obstajati. Kaj pa molitev, premišljevanje in prejemanje zakramentov? Podobno, kot se posušijo rastline, če niso zalite, tudi duhovna suša ogroža človeška življenja. Brez molitve, brez pogovora s Bogom, postanemo duhovno mrtvi. Pravičnost, mir, ljubezen in mnoge druge dobrine niso materialne. Ne moremo jih izmeriti, jih stehtati, videti in otipati. To pa ne pomeni, da niso dobrine in da ne obstajajo. S svojim razumom in duhom jih spoznavam, da so in da so pomembne. Odločitev za skupno dobro ni vidna. Vidne pa so posledice za take odločitve. Vidna postane tudi odločitev za kopičenje materialnih dobrin, ki ne temelji na prizadevanju za skupno dobro. Resnični smisel družbe in vseh družbenih dejavnosti, tudi političnih, gospodarskih in kulturnih, je dobro vsakega človeka, vsake osebe in vseh. Skupnega dobrega ne more biti brez žive skupnosti. In skupnost temelji na odnosih. Ne more biti trdna, če so posamezniki v njej ranjeni in razdvojeni. Za dobre odnose so potrebni zreli ljudje. Za njih pa je potrebna dobra vzgoja. To vzgojo pa lahko zagotovijo samo zdrave družine, in širša skupnost, ki temelji na Božji modrosti. Gospod, prosimo te za naše starše, za učitelje in vzgojitelje, da bodo v srcih otrok in mladih razvijali čut za skupno dobro. Oh,
smisel vsakega posameznika. Tako si določil ti, Gospod, ker si dober in nas ljubiš. Gospod, naj preko prizadevanja za skupno dobro vedno bolj dozorevamo v zrele ljudi, naj postajamo vedno bolj sveti, kot si ti svet. Ljudje nismo le člani enega mesta, le ene domovine. Že v času zemeljskega življenja pripadamo tudi nebeškemu Jeruzalemu. Prizadevanje za skupno dobro je sredstvo za dosego zadnjega dobrega, za srečanje s teboj, Gospod. Srce je tam, kjer je ljubljeni. Ti si v nebesih. Mi smo še na svetu, srci pa smo že v nebeškem Jeruzalemu. Iskanje skupnega dobrega je pot, je romanje k tebi, ki si najvišje dobro. Gospod, prebudi v nas zavest, da smo romarji v večno domovino. Ljudje nismo le družbena bitja, ampak smo najprej posamezniki, osebe. Vsak za sebe je od Gospoda poklican k svetosti in popolnosti. To je naš temeljni cilj, ki presega vse dobrine tega sveta. Vera nas uči, da smo poklicani v tisto domovino, ki jo na tem svetu ne more uresničiti nobena oblast. Smo Božji otroci. Saj nam nebeški Oče pripravlja večno življenje v nebesih, kjer ga bomo gledali iz oči v oči, takega kot je. To je cilj, ki presega najbolj plemenite cilje vseh človeških skupnosti, vse kulture, vsega, tudi političnih namenov. Gospod, daj, da bomo ljudstvo življenja. Ljudstvo življenja pa bomo, če bomo gradili in branili naše družine. Thank you.
temveč tisto, kar je v njej. Jezimo se na državo in na državnike, na politike in politiko. Problem ni v politiki, ki je prizadevanje za skupno dobro in je, če je zares politika, najvišja oblika ljubezni. Za ohranjanje reda in doseganje skupnega dobrega je potrebna tudi država. Brez nje so določene oblike skupnega dobrega nedosegljive. Gospod, prosimo te za razvoj društev, fundacij, bratovščin, kooperativ, ki bodo odpravljale pasivnost državljanov in bodo krepile prizadevanje za skupno dobro. Gospod, prosimo te za državo, v kateri živimo. Prosimo te, da bi v njej vladali red, pravičnost, služenje, solidarnost, subsidiarnost, delavnost, ustvarjalnost, verska svoboda, skrb za reveže in spoštovanje med državljani. Družina je po pomembnosti pred državo, ko gre za vzgojo otrok in prizadevanje za skupno dobro. Brez družine o skupnem dobrem ne bi mogli govoriti. Gospod, daj nam spoznanje in moči, da ne bomo dovolili, da se država polasti pristojnosti, ki pripadajo družini. Končno našel sem Marija, Božja Mati, ti si mati vseh ljudi. Ti si žena, ki je odločila o polnosti časa, o novi zavezi. Si žena, mati in prerokinja. Gospodov angel ti je v najodločilnejšem dialogu v zgodovini človeštva razodel, da pri Bogu ni nič nemogoče. Tvoja privolitev z besedama "zgodi se" se je zoperstavila padlemu angelu, ki je rekel: "Ne bom služil." Nisi mislila samo nase, ampak si noseča vstala in šla k teti Elizabeti, ki je bila prav tako noseča in ji pomagala. Globoko vero si izrazila v hvalnici, ki se začenja z besedami:
moja duša poveličuje Gospoda. Čeprav si bila v težkem položaju, si bila realist in si skupaj z ženinom svetim Jožefom poskrbela za rojstvo otroka, ki si ga nosila, za njegovo zaščito pred preganjanjem Heroda in za njegovo vzgojo v Nazaretu. Stala si pod križem. Apostola Janeza si sprejela za svojega sina in s tem vse nas za svoje otroke. Na bingoštni dan si bila skupaj z apostoli v dvorani zadnje večerje. Na priprošnje oblaženih Antona Martina, Slomška in Alojzija Grozdeta, drinskih mučenk, Marije Krizine, Bojanci in Marije Antonije Fabian ter svetniških kandidatov Antona Volka, Daniela Halasa, Friderika Barage, Janeza Frančiška Gnidovca, Antona Strleta, Filipa Trčelja in drugih nam pomagaj, da si bomo na vseh področjih življenja zavzeto prizadevali za skupno dobro in bomo po njihovem zgledu tudi v težkih trenutkih zvesti Evangeliju. Prosimo te za pravičnost, odpuščanje, spravo in mir v našem narodu. Naš odnos do pripadnikov drugih narodov, kultur in verstev naj temelji na spoštovanju in ljubezni. Poživi nam vero, nebeški Gospod, obvaruj nas greha, obvaruj zablod. Naj bomo narod Jezusov. Vodi nas nebeški raj, kjer bomo srečni vekomaj. Zmolimo molitev za domovino, ki jo imamo na klopeh. Nebeški Oče, postavil si nas v to lepo domovino, da bi izpolnili svoje poslanstvo in bili odprti za življenje. Vendar nas mnoge sile odvračajo od tega. Prevečkrat iščemo sebične koristi in pozabljamo na druge. Zato te prosimo za dar skesanosti
in spreobrnenja. Naj Tvoj duh zaveje nad možmi in ženami, ki nas vodijo, da bodo delovali za pravičnost in razvoj domovine. Nam državljanom pa pomagaj, da bomo odgovorni na svojem mestu in da se bomo kljub razlikam veselili drug drugega. Pomagaj nam podpirati mlade, biti blizu družinam in ostarelim ljudem. Nauči nas prisluhniti vsem, ki trpijo. Na priprošnjo Nebeške Matere Marije se nas usmili. Molitev in post naj bosta naša zaveza s Teboj. Prosimo Te, podeli nam blagoslov za naše osebno in skupno življenje. Amen. Oh.